Ameriške volitve burijo v svet, zato smo jim na delu namenili posebno izdajo sobotne priloge. Med sodelujočimi avtori je tudi delov novinar Lenart Kučič, ki se je ukvarjal s tehnološkim vidikom tokratne predsedniške kampanje. Lenart, pozdravljen. Živa. Praviš, da je to prva prava internetna kampanja. Zakaj? Dobro vprašanje. Zakaj si rekel, da je to prva, ki smo že rekel za Obamo, ena pa dva, da sta bila internetna? Zato, ker tokrat prvič ni bila politika oziroma internet ni bil samo orodje politike, pač en kanal, prek katerega je kandidat nagovarjal volivce ali pa pač prosil, da naj pridejo volt ali pa jih uporabil tako kot sredstvo novačne po nagovarjanje, ampak je bil Trump poosebljenje interneta. Skratka, on sam je bil internetni fenomen. Mediji so mu dali, če bi hotel on tok oglasnega prostora zakupiti, kako so mu dali prostora, bi ga to koštali 2 milijarde dolarjev. Porabil pa ni praktično nič za kampanjo, zaradi tega, ker ni se obnašal kot politik, ki tudi tvita, ampak je bil na Twitterju, ves čas. Nemo nobenega predstavnika, ki bo razmišljal o tem, ali je to zdaj pameten ali ne. Ni bilo nič običajnih strategij pa vse, ampak enostavno on je deloval na internetu tak, kot je, kot zvezda realitija, kot Donald Trump in to je bilo prvič, da je lahko dejansko en kandidat praktično samo na internetu skozi medijske povečevalce nastopil in prišel do povečev. Kakšno vlogo pa imajo, so imeli Trumpovi troli z Milom Janopoulosom na čelu? Ja, oni so za razliko od številnih novinarjev na žalost razumeli naravo interneta, kar pomeni in naravo trolov. Zaradi tega, ker troli nimajo predvsem politične kampanje ali pa nujno agende, ampak se hočejo kregati. Pač ne glede na to, kaj mu odgovoriš, se on krega nazaj, ne glede na to, se zgražaš ali analiziraš ali poskušaš imeti uravnotežno debato ali ven padeš ali pa tole, ni važno, pod črto se pogovarjaš o tem in o njem, kar pomeni, troli so samo zato, da futrajo to internetno mašino in zato so tudi bili tak pomembno del kampanje, ker so recimo prispevali se ne 300 milijonov od tistih 2 milijard dodatnega medijskega prostora. Odlično. Lenart, najlepša hvala. Še več o tej temi in ostalih aspektih ameriških volitev pa preberite v novi delovi prilogi, ki jo že najdete na prodajnih policah.